prikradejo, da tvoj zobek pod blazino za dan Potegavščine. zamenjajo. Ko je Janko izgubil svoj prvi mlečni zob, zobne miške niso hotele pon, raje bi se srečale z lačno mačko. Veste, Janko je imel zelo rad potegavščine. Kakšna nesramnost! Ta je pa dobra Miškin obraz, kako je bila prestrašena. Gizelca je bila še vedno jezna, ko se je vrnila v kraljestvo mlečnih zobkov, in besna je bila tudi kraljica Elza. Če se ne bo norčeval iz mojih miši. Ne, nikoli na noben način, saj ne bi se smel. No, morali mu bomo malo ponagajati. Kaj ne, minister? Seveda, ja, seveda. Gizelca in njen prijatelj Tine sta sledila kraljici Elzi v skladišče z mišjimi šalami. Torej, tukaj imam, tole se reče sladki popadki. Ja, no, pardon, ja, mi je prav žal. Ja, minister, zelo smešno. Ha. Umetni pajek. In majhna pokblazinica? Artur je ravno bral svojo ribiško revijo, ko je zazvonil telefon. Halo, Artur? Ja, kaj naj bi se krasno zabavali? Seveda bom tam. Trenutek. Miški sta vedeli, da se bo Janko lepo obnašal, ker je trdno spal. Tako sta mislili. Ja, a ima ta zob? Kaj pa darilo? Saj sem vedela. Oh, ne, kamenček je. Rekla sem ti, da je šaljivec. Poišči ta zob, jaz bom pa stražil. Kakšen lepotec. Kaj je narobe? Našel sem ga, Gizelca. Gizelca, pomagaj mi ven. Tiše, vso hišo boš zbudil. Počakaj, Tine, grem po Arturja. Jaz ti prepričana, da v hiši ni mačk. Ne, saj sem ti povedala, da je samo igrača. Pridi, pomagaj mi Tineta spraviti ven. O, Tine. Ja, pazi, mačka! Artur, igrača je. Žal mi je, ljubčka draga, to ni igrača. Pridi. Ti še nikoli ni sedel za volanom, zato je neverjetno, kako hitro se je naučil voziti, ker je imel mačka za repom. In tako je Janko le dobil svoje darilo. Le kaj si našla? In končno enkrat sam potegnil ta kratko. Šlek. Ko zaspiš prav potiho, miške se prikradejo.